10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lep pozdrav, družba. Jaz sem Simon Marčič. Najprej naj se vam opravičim za zamudo. Imeli smo malo tehničnih težav z povezavo. Tako da, če ste ostali z nami naprej, hvala. Skratka, danes bom predstavil letošnji Dakar oziroma mojo odisejo na, bom rekel, tretjem poglavju. Ne vem, tisti, ki spremljate, veste, da se je letos preselilo iz Južne Amerike v Saudsko Arabijo, torej v Azijo. Ne, se pravi najprej po 30 letih v Afriki, v Severni Afriki in potem po 11 letih v Južni Ameriki, za letos prvič v Aziji. Tak da, slajd, ki ga vidite dejansko, oziroma dajmo kar preiti na fotografije. Torej, da si pogledamo samo traso. Torej, ja, začelo se je na vzhodu, ne, v dejansko v Rdečem morju, v mestu Džeda, gre za drugo največje mesto v Saudski Arabiji, 3,5 milijona. Ma res, bom rekel, kmalo bo to precej bolj znano, kot je bilo do zdaj, ker vemo, da Saudska Arabija bila precej zaprta, leto se je odprla tudi Dakar, neka logična posledica tega, bom rekel, in ja, tu bo stal v roku naslednjih 5 let najvišja stavba na svetu, to kaj za Burj Dubai, nekako hočejo se postaviti ob bok in pospešeno gradijo, tak da moj prvi vtis tu je bil tak, bom rekel, precej drugačen od Južne Amerike, jasno, Saudska Arabija je še vedno na severni polobli, tak da je vreme bilo precej bolj hladno kot pa tam, kljub temu prve dneve okrog 20 stopinj, kar je bilo v primerjavi Slovenijo, ko je bilo minus, še vedno kar toplo, ne, ampak definitivno pa zelo drugače, no. Tak da, ja, kak je sama trasa potekala, sami vidite na zaslonu, ne, se pravi, najprej smo šli na sever, tak da še bolj mrzlo, tudi precej gor je bilo tam okrog Alvač in pa Neom, ne, potem pa nazaj dol proti jug, proti jugu in pol proti vzhodu nekako, ne. Cilj je bil blizu prestolnice Rijad, ker je bil tudi dan počitka. Sama dirka je imela 12 etap, tako da, ja, kako se je vse skup začelo, podobno, ne, kot vse Dakar je do zdaj, se pravi najprej v mojem primeru, ko tekmujem v razredu brez ekipe, ne, smo imeli motorje naložene, torej sem mogel sam pobrati motor, bili so na paletah, kot jih vidite tukaj, ne, v pristanišču sem pač motor mogel pobrati. Sam sem ga tudi jasno naložil predtem že v Francijo, ne, in je potem z ladjo dejansko prišel sem. Tako da tam sem motor prevzel in ga potem v bistvu odpeljal v bivak številka nič, ne, torej bivak nam rezerviral. Tam je čakala tudi kišta, oziroma škatla, ki je dejansko tudi tukaj ob meni, ne. To je to, bomo pol pogledali malo bolj vsebino. Škatlo sem že prej spakiral seveda v Franciji, pač najnujnejše stvari, od rezervnih delov do nekaj težjih kosov opreme, tudi orodje seveda in tako naprej, ne. Ja, naj povem še mogoče to zanimivost, da letos je v tem razredu, torej v razredu Original, ki je dejansko zakaj sploh ime, edini pravi oziroma najbolj pristen Dakar, tako se je vse skupaj začelo, ne, pri 42 leti v Parizu, ko so se fanti vseli na motorje in dirkali dejansko do Senegala, ne. Pač nihče takrat ni imel mehanikov, nihče ni imel ekipe, kogarkoli zraven in nekako so to ta razred povzeli, ne, in letos nas je nastopalo največ, do zdaj je res daleč največ, 42 nas je bilo, za primerjavo prvo leto 2016, ko sem nastopal tam v tem razredu na Dakarju prvič, nas je bilo 9, ne, tak da
res, res krat, več kot 4 krat, ne, za več kot 400% se je udeležba dvignila, ne, oziroma, ja, torej. Se pravi, to je potem ta bivak, številka nič zjutraj, ne, moja škatla in pa motor, leto smo imeli prvič potem tudi dejansko dva podporna kamiona, ker se je enostavno bilo toliko, da se da v enem, v enega niso mogli vse naše opreme dejansko spraviti. Imeli smo tudi prvič dva tekmovalca z štirikolesniki, ne, ki jih vidite na desni od zadaj. Zdaj, kaj smo lahko imeli zraven? Zelo je seveda omejeno, ne, poleg torej škatle in pa motorja je vsak imel še eno potovalko in pa še tri pare gum, ne, se pravi dejansko dva para gum in pa še en par koles, na katerem so jasno tudi nove gume, tako da vse skupaj je bilo, nam je organizator zagotovil torej štiri zadnje, štiri sprednje, oziroma v mojem primeru jaz sem se potem odločil za tri sprednje, pet zadnjih in pa potem še za en komplet, ki sem ga dal enemu izmed ekip, kar pa potem jasno ni vključeno v samo štartnino, ne, sem mogel dejansko to doplačati. Ampak enostavno obraba gum je takšna, ne, tudi nisem vedel, kakšen teren naj letos pričakujem, ker je bilo na novo, ne, za vse od nas. V Južni Ameriki sem nekako že vedel, ne, recimo v Argentini je predvsem so trdi kolovozi, v Peru, Sipine, Bolivija, nekaj mešanega, ne, tu je jasno bilo neznano za vse od nas, tak da, ja. Potem, jasno, ko sem motor prevzel, ga sem pripeljal, no, tu še moče ena slika, ne, jasno, te čaka potem jasno vsakega od nas delo, da še pripravimo zadnje stvari, oziroma ne zadnje stvari, pač jasno na poti, na ladji, ne, lahko se še kaj pokvari, moreš pač vse dobro preveriti, pripraviti za tehničnega, dati gor od signalnih raket, čisto konkretno zgledajo takole, ne. Tako da ja, tudi sem pridemo malo kasneje, no. Zraven signalnih raket imamo še velike, ne, potem so še te male gorljive. Ja, skratka, precej je nekih varnostnih dodatkov, ki jih enostavno v Evropi ne daš gor, že zaradi same varnosti pri transportu. Le. Potem dejansko naslednja stvar, ki jo tu narediš, je, da si zložiš opremo, se pravi v svoj boks, ki ga imaš namenjen v kamionu, ne, tam ti dodelijo. Tako da, ja, te tri dni prej, koliko si tam, imaš res zelo polne roke dela, no, ni iz bušancije, ne, da bi rekel, ja, prišel sem tja tri dni prej, pa sem se aklimatiziral, ne, pa gledal v luft, definitivno je zelo drugače, no, polne roke dela, ne, za vse od nas v bistvu. Ja, potem jasno preverijo se še kolesa, pogledaš, takrat smo jasno dobili komaj potem v tem bivaku nič, nekako tisto bolj, sama trasa je v grobem jasno bila znana prej, nekako bolj podrobno smo pa tudi dobili, ne, tako da sem potem sploh vedel, recimo za prvi dan, kako gumo izbrati, ne, ali bo bolj mjuka, ali bo bolj trd teren, da sem tisto kolo pač namestil, ne, ker potem, ko gre, jasno, pred samo dirko imamo še potem tehnični pregled in potem daš motor do štarta v park ferme, ne, tak da dejansko to, kar pripraviš, tako kot motor pripraviš do tehničnega pregleda, s takšnim potem štartaš, ne, tak da moraš cirka dva dni prej že študirati na to, kaj, kakšna bo prva etapa, kaj boš dal gor, kaj boš vzel dol in tako naprej, ne. No, to je potem dejansko še sama administracija, ne, ki jo tam opraviš, če pravijo, dejansko narediš že v Evropi, jo potem moraš še enkrat se skupaj ponoviti, 20 teh stage-ov imamo, tak da, ja, že to je en mali Dakar, no, zdaj po, jasno, v mojem primeru, po 6 letih sem tega nekako navajen, pa mi ni več problem, prejšnja leta pa, sploh prvo leto pa je bilo to kar stresno, moram priznati, no.
No, od tukaj gremo potem naprej na tehnični pregled, katerega sem prej omenjal. Tudi tu dejansko, če si pripravljen, ni nekih večjih težav, kaj ti pogledajo, je pač, če imaš na motorju, če ti delajo prvo luči, če ti dela tudi sirena oziroma hupa. No. Potem pa jasno varnostni pripomočki od teh signalnih raket, ko sem jih prej pokazal, do surviving kita, se pravi folije, tiste za pokrit, sam nahrbtnik mora imeti vreča, oziroma vreča, ki jo imaš za tekočino, lahko imaš na nahrbtniku, lahko direkt vstavljeno v samo zaščitno jakno, mora imeti pač 3 litre prostorino 3 litre za vodo, ne, oziroma za karkoli imaš noter, potem tudi na motorju moraš imeti v spodnjem delu 4 litre vode nameščene, pitne, ne, to je del, kako bi rekel, tudi opreme za preživetje. Ne. No, potem pa dejansko oddaš motor noter v ta park ferme, to je to, kar vidite na zaslonu. In do tukaj, od tukaj potem počakaš, dejansko to motor čaka tu do štarta, ne, se pravi cirka 24 ur, ne, oziroma najprej seveda do podijuma, ne, po tehničnem pregledu imamo najprej podijum, to vidite tukaj, tudi to je dejansko stara, otečena nekak procedura, ne, tu predstavijo vsakega dirkača posebej neko njegovo zgodovino, pa odkot prihaja in tako naprej. Ne. Tak da ja, moram reči, Arabci so, oziroma Saudici, no, so kar dobro sprejeli tudi Dakar, vseeno pa take tradicije jasno ni imel kot v Južnji Ameriki, ne. Tam je bilo pač res dosti več gledalcev, podpore, pač jasno vemo tudi, da Južna Amerika je nekaj vrste meka motošporta, ne, tam je to takoj za nogometom je motošport in je toliko bolj priljubljeno, ne, v Saudski Arabiji pa se to še razvija, ne, ampak verjamem, da v naslednjih letih bomo tudi tu deležni podobnega, ne. Ok, skratka, iz tega podijuma, ne, potem to je dejansko se dogaja en dan pred štartom, ne, potem to je dejansko potem, bom rekel, edini dan, ki edini čas, ki ga imaš res za počitek, ne, pa še to ne povsem, ker dejansko moraš pripraviti potno knjigo, ne, ki pa je letos vseeno bila malo drugače zasnovana kot v prejšnjih letih, pač prvič smo jo dobivali barvno in prvič smo jo dobivali tudi na večini etap tik pred štartom, ne, tukaj seveda ne, tu so nam jo dali na podijumu, oziroma ko smo šli iz podijuma, ne, tukaj jo vidite na motorju že nameščeno noter v tako imenem roadbooku, no. Ja, res, kaj je bila moja prva izkušnja, tu na prvi etapi je bil mraz, tega pač v Južnji Ameriki, razen v Boliviji, nisem bil deležen, pa še v Boliviji je bil mraz, bom rekel, prisoten samo zjutraj, enih par, nekaj par minut ali kakorkoli, ne, in potem pa, potem pa je to par ur mogoče, no, potem pa je to dejansko zginilo, ne, tak da. Tu v Saudski Arabiji je bilo to zelo drugače. Mraz je bil do praktično do 12. ure, potem pa se je ogrelo tam do enih 15, maksimalno 18 stopinj. Ja, zjutraj pa res neverjetno, no. Kaj takega nisem bil nikoli prej deležen. Ja, ampak zelo zanimivo, evo, to je potem štart, ne, no, če se moče nazaj vrnem, ne, tu sem pač predvideval, da bom raz, ker tudi že prejšnje dneve bilo okrog 10. ure, ko sem šel recimo v pristanišče, že takrat bilo dosti bolj mrzlo kot pač prej in potem še toliko bolj, ja, tako da sem si vzel anorak, štartal sem seveda brez njega, ker sem vedel, da bo zelo velik tempo in da bom precej aktivno na motorju, ne, in ja. Ja, nekako enako kot v Južnji Ameriki, no.
Zdaj sam štart, tu ni kaj dosti za zgubit, vse pač enako kot v prejšnjih letih, enaka procedura, pač s to razliko, da smo se res podali v neznano. Ne. Zdaj, prva etapa sama po sebi je bila zelo, bom rekel, pestra, zelo lepa kulisa. Ne. Bilo je ob Rdečem morju, tak približno enih 20 km nekje noter v puščavo na vzhod. Tako tu si dejansko najdeš še kakšna drevesa, bilo je nekaj tudi skalnatega, pa bile so tudi cipine. No. Tako da zelo, zelo raznolika, bom rekel, prva etapa je dala res lep, les, lep vtis o tem, kaj lahko pričakujemo. Ne. Druga, to je recimo še vse iz konkretno iz prve etape, oziroma že potem bolj proti koncu. Druga je potem bila res že čisto gorska, no, pravo nasprotje, bom rekel, praktično peljali so nas, nihče ni niti vedel, nekak so nam prej rekli, da sicer so neke gore, ampak nismo si mislili, da so dejansko 3000 metrov visoke gore, precej drugačne kot Alpe, zelo definitivno mlado nagubane, pa zelo, zelo ostri vrhovi. Tako da, lepa kulisa tudi, ampak za vožnjo mogoče ne tako zauživati, kot res na prvi etapi, ne, ko smo ko je bilo res sipin in ko se je teren menjaval. Ne. To je recimo en utrinek, ena panoramska slika. Ne. Pač dosti bolj kamnito, jasno bilo. No. No, tu so te gore, o katerih sem govoril. Ja. Definitivno za pogledat, no, ampak seveda mi nimamo časa. Vmes je pa potem po cilju na povezovalnem delu toliko boljše, ne? Oziroma si lahko vzameš toliko več časa. Ta druga etapa smo pol prišli na skrajni sever, bom rekel, dirke, ne? Tudi zelo blizu že same meje z Sirijo. Tako da, ja, tu so temperature še, bom rekel, malo padle, sploh v gorah, ampak dobro, čez dan na motorju, ko si aktivn, tak tega ne čutiš. Ne. Ja, precej skalno to je res bilo. Ne. No, potem pa tretja etapa, tu smo prvič dobili dejansko potno knjigo tik pred štartom. Tu se lepo vidi, ko sem jo mogel pač namestiti vsak od nas. 20 minut pred štartom smo jo dobili in smo si jo mogli naviti noter v sam ta sistem. Ja, kar je mogoče za nas, ki dirkamo brez ekipe, vredo je to, da je dejansko ta potna knjiga zdaj bila barvna in da s tem, ko smo jo dobili prej, jasno, smo imeli 2 uri več časa za spanje, ne, kar je v našem primeru ogromno. Ne. Zdaj, tovarniški vozniki, vse, ki imajo svoje mehanike, imajo za vse poskrbljeno, seveda jim tisti 2 uri, koliko ti vzame to, ali pa ura pa pol, za potno knjigo, odvisno od dolžine etape, ne, jih niti ni to toliko prizadelo, pač tudi oni so jasno imeli te 2 uri več, ampak nam se je zelo, zelo poznalo, ne, sploh meni. Jaz sem lahko letos spal 7-8 ur, kar je bilo res, res fenomenalno za na Dakarjo, ne, prej sem spal, če sem 5 ur spravil skupaj, to bilo že res vrhunsko, ne. Tako da ja, tretja etapa, to je bil dejansko puščava, ki meji na Jordanijo. Ne vem, Jordanija je bila prej, tisti, ki kaj potujete, pa ki ste mogoče tam potovali, dejansko je zelo podobno in je tudi je zelo podobno, no, kot Petra, zelo znana v sami Jordaniji. Ne. Tudi tu so živeli to enako ljudstvo, nejce, kako ne mi zdaj zameriti točno, pač nisem imel časa spremljati toliko tekom dirke same zgodovine, ampak drugače spremljalni program je vedno nam tudi jasno o kulturi in o pokrajini povejo. Zdaj pač koliko imaš časa seveda to poslušati in temu slediti, ne, mehaniki nekaj več, mi pa jasno manj. Ampak res, bom rekel, lepa kulisa, ne, jaz sem imel ta dan sicer neke tehnične težave,
ampak na koncu sem jih prebrodil in se tudi prebil do cilja. Ne. Je pa bila to krožna etapa oziroma po domače povedano loop, torej začeli smo v Neumu in končali smo v Neumu, ne. Nismo se premaknili naprej. Tako je to večina etap na Dakarju. Ne. Dvakrat je bil letos loop Neom in pa potem tudi kasneje osma etapa, kamo še prijemo, ki pa je v bistvu potem odpadla. Ne. Tako da, ja. Res lepo za pogledat. No, jaz to etapo sem si lahko dejansko malo bolj ogledal, ker sem imel te tehnične težave in seveda, bolj ko popravaš motor, se malo bolj lahko zavzameš, nisi izbran toliko v samo pot, ne, ko pač se probaš rešiti iz težav. Ja. Tu še tudi gore v ozadju. To je dansko že potem četrta etapa, ko smo se iz Neoma odpeljali naprej. Tako da... ja, bilo je zelo podobno. No. Četrta in tretja etapa sta si bili pač res enaki po enakem terenu. Dajmo mogoče edino preklopiti na... Lahko menjaš, trenutno se samo tebe vidi. Ok. Samo trenutek. Od začetka daj vakar. Ne, v spletu, v spletu bo vela pizdarjete, ne. Ja, ne. Ne, to ne bo odlala. Ok. No, se pravi, tako kot sem omenil, ne, četrta etapa, pač zelo podobna tretji, pesek in pa vmes zelo dosti kamnite podlage. Tu bom rekel, se je pojavilo tudi prvič, da je res bila neka masa, malo večja gledalcev na sami trasi, ne, tega do zdaj, pač govorim na letošnjem Dakarju, nismo bili deležni v primerjavi z lanskim letom, pa z vsemi Dakarji prej, ko je res pač kadarkoli smo prečkali poščave, ne, bilo neverjetno število gledalcev, ne, imeli so dobesedno na enih določenih sipinskih delih prav kempe postavljene, ker so več dni taborili tam, ne, tega v Saudski Arabiji ni bilo jasno v prvi vrsti, mogoče ne zaradi toliko poznavanja samega športa, ne zaradi toliko poznavanja same dirke, pa tudi seveda zaradi vremenskih razmer, ne, vemo, da v poščavi se temperatura spusti zelo nizko, sploh če gre, če je to neko zimsko obdobje, ne, tam so bile temperature čez noč 3-4 stopinje, ne, in jasno, malo kdo bo šel kempirati v Južni Ameriki, je bilo vseeno drugače, tudi tam se je seveda temperatura spustila, ampak mogoče ne tako drastično, ne, čez dan je bilo pa vseeno toplo. Tako da ja, no potem peta etapa, Al-Ula Hail, ne, se pravi četrta smo prišli do te Al-Ule, kjer je pa dejansko bil tudi princ oziroma kralj je bil na dopustu, tako da mogoče zaradi tega tudi malo več gledalcev. Ne. Ja, zdaj še vedno smo bili dejansko v gorah, ampak se je vedno bolj začelo tudi videti, da prihajamo počasi v sipinski del Dakarja, ne, to, kar smo ves čas čakali, ne, recimo tudi takšni pol puščavski vložki so bili, ne, za to kamelijo travo, ne, tega je bilo zelo dosti prisotnega. Jaz moram reči, da na peti etapi sem nekako začel dobivati ritem. Mislim, začelo mi je vedno boljše, no, tako da tu sem se prvič, da sem se lahko začel v svojem razrevu voziti med prvih pet in da sem pač nekako se dokončno spoprijateljil z motorom, ne, ki je vsem bil letos nov, tako da, ampak definitivno zelo, zelo bolj vozen kot katerikoli v prejšnjih letih, ne, tako da.
Ja, to še nekaj trinkal, no, res iz zraka. Te kulise, ta peta etapa je res na začetku bila še mogoče malo bolj gorska, malo bolj kamnita, potem pa tisti vložki, ki smo jih prej videli, ne, se pravi ta kamilja trava proti koncu pa že kar sipinsko. No, to mogoče samo en intermeco, kak zgleda pač moj popovdan, ne, ni gleh nekega počivanja, ne, se pravi, pol se prelevim v mehanika, ne, da pripravim motor za naslednji dan. Predvsem, kar mi je bilo všeč tu v Saudski Arabiji, je to, da ni bilo nekih blatnih luž, da ni bilo prečkanja potokov, tekoče vode praktično nisem videl v vseh dveh tednih dirkanja, tako da motor si zelo dobro očistil že samim kompresorjem, ne, se pravi s pritiskom, tako da si ga spihal in je praktično bil čist. Tako da to sem vedno naredil, potem sem zamenjal olje, zamenjal zračni filter, pa je nekako bilo več ali manj to, ne. Zelo sem bil vesel, da nisem rabil spet tiste potne knjige pripravljati in da sem lahko šel počasi spat. Ne. Je pa bilo kot zanimivost, recimo do 6. ure nekje, recimo tam 15 do 18 stopinj Celzija temperatura, ob 6. se je stemnilo in do 7. je padla iz 17-18 na 10, ne, tako da res, kaj se tiče temperature, res je bilo zelo spremenljivo. Ne. No, potem 6. etapa, dejansko zadnja pred dnevom počitka, ne, Hail Riad. Kar moram reči, kar zelo sipinsko, res mi je bila všeč, sem užival mogoče še najbolj v tem prvem delu Dakarja, ne, najbolj tudi dobil sem ritem, lahko sem začel stopnjevati tempo, tako da ja, mi je bilo super, no. Vejo sem tudi, da lahko dam res vse od sebe, ker naslednji dan bomo imeli počitek, ne, tako da je bilo kar super, ne. Res, bolj jasno, ko smo zdaj začeli iti proti jugu, bolj več je bilo puščave. Ne? Na severu ima pač Saudska Arabija gore in kamniti del, kamnita puščava, tu pa vedno bolj peščeno. Ja, potem dejansko dan počitka, torej v prestolnici, ne? V samem Rijadu. Prvič bom rekel, po štartu sem bil deležen se stuširati s toplo vodo, kar je bila krmilina. Ker pač enostavno, jasno, organizator ne more zagotoviti za 1600 osebja, koliko nas je tam tople vode, ne, za vse in ja, najprej se pač jasno mehanik istošira in porabijo tisto toplo vodo, tako da. Skratka, dan počitka, to je samo v narekovajih, ne, za nas, te, ki smo v original, v razredu original, jasno, to ni dan počitka, ne, cel dan zgleda tako, pripravljaš motor, zamenjaš od verige do zobnikov, jasno gum, filtro, olje, to, kar tak in tako vsak dan delaš. Tak da ja, pač upaš, da čim prej to zrihtaš. Ne? No, tu je že zadnja guma zamenjana, ketna tudi že zamenjana, tak da toliko da vidite, ne? Da ni to samo govoričenje, da se motor dejansko zdržuje. Ne? Pač, za vsakega od nas je to zelo polno dela, ne. Ja, no, potem pa 7. etapa po dnevu počitka, ne, vsi smo imeli res polne baterije in organizator nam je res postregal z, bom rekel, zelo lepo, pa tudi zelo hitro, s tem pa jasno tudi nevarno etapo, ne. Poprečna hitrost ta dan je bila zmagovalca, mislim, da je zmagal Riki Brabek. To etapo je bila 117 km, ne, kar je za vožnjo po terenu res ogromno, ne, sploh če vzameš tu v račun, da so tu še mesipine. Ja. Žal pa je ta etapa bo zavedno ostala v spominu vseh nas kot črna etapa, ker pač smo zgubili enega od vrhunskih pilotov, Paula Konkalveša, tako da ja, tisti, ki ste spremljali, tako verjetno veste, no, ampak sama trasa je bila neverjetna, no, začer smo se mu jasno tudi poklonili z minuto mavka, ne, vsi, mislim, da ga tam ni takega, ki ne bi dejansko bil prisoten tukaj, ne, pred odrom, ne.
No, zaradi tega je potem seveda bila osma etapa prestavljena, ne, oziroma odpovedana. Jasno, nihče od nas ni želel dirkati ne tovariške ekipe, ne mi, tako da potem naslednja etapa je bila deveta, ta osma bi mogla biti lup, se pravi spet krožna enako kot tretja. Ne. Ja. Tako da potem smo nadaljevali z deveto etapo, po še enem dnevu počitka dejansko, kar je bilo malo več počitka, ko smo imeli motore pripravljene, ne, tako da ta dan sem se dejansko spočil. Naslednja etapa je bila pa potem spet zelo spremenljiva, sploh prvi del, zelo, zelo veliko trde podlage, kamenja, tako da si mogel imeti dosti stabilnosti, predvsem pa ne delati napak. Ta dan je bilo ključno, da si nekako odpeljal, da si prišel do cilja, no, po domače povedano. Vsi so taktizirali, tudi tovarniške ekipe, tu se je res videlo, da Rik Brabec, ki je kasneje zmagal, da res vozi pametno in da sledi enemu cilju, in to je skupna zmaga, ne, ni se mu šlo za etapne, nekaj malega je izgubil, ampak vseeno, kar dobro dirkanje. No, opaziti si mogel, da se recimo na tej sliki se vidi, ne, da smo se vozili dejansko po pečinah. Če si se umikal avtom, ko si se jim umikal, ne, si mogel zelo zelo paziti, da nisi padel čez rob, ne, ker vedno se pač pogledaš nazaj, ko avto pride, avto ti sporoči oziroma preko tega sentinela, ne, ti začneš dobivati zvočni signal, da se približuje avto ali pa kamion. In potem jasno vedno pogledaš nazaj, v katero smer piha veter, ne, in se umakneš v nasprotno, ne, tako da potem, ko gre avto mimo, da prah nosi v kontrasmer in da lahko čim prej spet pospešiš, ne. Jasno, malo pač hitrost vedno mora zmanjšati, ne. No, potem pa dejansko deseta etapa, Harač Šubajata, za moje pojme ena najlepših, oziroma mogoče, ja, tudi najlepših, predvsem pa zame jasno najuspešnejša, ne. Tu sem končal prvič na stopničkah letos v svojem razredu in pa kot 21 skupno. Tako da mi je jasno dalo nek dodaten booster za naprej. Je pa bilo zelo dosti, bom rekel, ne krvava, ampak zelo dosti odstopov ta dan, ker je potna knjiga je bila napisana tako, zdaj organizator lahko napiše potno knjigo, kot bom rekel, označi vsako nevarnost, lahko pa enostavno reče, glej, 60 km ravno moraš iti čez sipine in glej pred sebe, ne, in bremzaj, ko je treba, in daj gas, ko je treba, ne. Ti ne napiše, kdaj je sipina odrezana, kdaj je seveda neke nevarnosti, kot so luknje, ti jih že označi, ne. Torej, kadar je ravna podlaga in če bi bila tam neka 2 metre, 3 metre skopana luknja ali od neke vode ali tudi umetno narejena ali kakorkoli ovira, seveda to označijo, ne. Ampak kadar pa gre za naravne sipine, pa enostavno pustijo in ti rečejo, ne, vozi toliko, koliko vidiš, ne. In jasno, če nekdo mogoče ne vzame to v obzir, ne, večkrat smo že imeli, da se je kdo težko poškodoval, bo rekel, ja, roadbook mi je kazal 60 km naravnost. Ja, 60 km naravnost, seveda, ne, ampak ne pomeni to, da lahko 60 km tišiš gas, zabetoniraš gas do konca in greš svojo pot, ne, tako da. Ja. Je pa res tudi, da je v drugem delu dirke recimo začelo zelo, zelo pihati, da je bila taka kulisa nekaj normalnega ta dan, ne. Enostavno vsi so se zgubljali, veter je brisal sledi. Tudi na račun tega sem jaz lahko dirkal toliko boljše in se dejansko pripeljal med tovarniške voznike, ker pač sem dobro navigiral, no, ker nihče ni imel pomoči, spodnjih kolotečin odprej in tako naprej. Dostikrat smo prišli na en del, kjer je bilo teh markacij od koles zelo dosti, ne, ker so se tudi domačini vozili z avti levo pa desno in potem se jih je zelo dosti izgubilo, ne. In če si bil dober navigator, si našel, če pa si bil predvsem iz motokrosa, ne, bom rekel, pa si se jasno zgubil in ja, potem je to izgledalo takole, ne, da se jih je po 5, 6, včasih tudi 8 peljalo skupaj, ne.
No, ta dan, ta etapa 10. in 11. sta bili potem maraton, oziroma reče se vedno 10. etapa je bila maraton, kar pomeni, da vsi spimo v enem mestu, na enem mestu, sicer vedno vsi spimo, ampak predvsem nihče nima ekipe, ne? Tudi tovarniški vozniki nimajo podpore za nas, ki dirkamo v razredu Originals, je dejansko tako vsaka etapa maraton, ne? Ker nikoli nimamo nobene pomoči, ampak za tovarniške voznike je pa takrat so sami na sebi, ne? Organizator nam pol en dan prej spakiraš stvari, ki jih imaš v te plave vreče, ki jih vidite na sliki in potem nam jih organizator propelje v poščavo. Čist konkretno smo bili to v eni vojaški letalski bazi na jugu, ne? Oziroma v centru države. To je bil v bistvu skrajni jug dirke. Tako zgleda potem, ne, vsi spimo dejansko v enem šotoru, ne, oprema je zdrave, ne, spiš dovesedno v tisti v opremi oziroma v tistem, kar si en dan prej spakiral v samo vrečo, ne, ki ti jo je pol organizator dostavil sem in pa potem drugi dan tudi nazaj. Ne. Zdaj, do zdaj je bila praksa v Južni Ameriki, da nam je organizator sam doniral, ali kak bi rekel, oziroma sponzoriral torbo, kjer so nam dali vse stvari, od zobnih čet do vsega. Ne. Tu je zelo pa prvič drugače, ne. Tu smo pa morali dejansko sami si spakirati. Tako da, za nas je bilo malo tak potem naslednji dan, ker nam niso dovolj hitro spet stvari vrnili nazaj. Ne. Tako da, si pol naslednji dan hodil v Škornik, še kar eni dve uri po dirki, ampak ok. Recimo, da to ni bilo z vsem ostalim glih zajokat preveč. Ne. No, potem drugi del tega maratona, se pravi od tem v te Šubaite do Harada, ne, je potem bil zelo sipinski, zelo lep, ampak ja, spet, če nisi bral roadbooka, ne, če nisi dobro navigiral, je znal biti precej nevaren. In pa marsikdo bi rekel, da je bilo mesarsko klanje, ne, take prizori, ko vidite na sliki, so se dogajali ta dan, pač zelo je bilo mešano, ne, se pravi nekdo, ki je na začetku povedal dirko, je lahko bil čez 2 uri 30 in obratno, ne, ker si se zelo hitro vkopal, mivka je bila ta dan res, res mehka, tudi kvodi so potem jasno na enih delih prihajali nazaj v med motoriste, ne, in nas prehitevali jasno pod vrhu, tako da ja, dosti krat se je kaj takega zgodilo, ne. Jaz sem vedel, to je bila predzadnja etapa, da je predvsem važno ta dan preživeti, ne, jasno, ne se svalkati oziroma ne iti počasi držati nek konstanten tempo, ampak ja. Bilo pa je dosti težje, ne, ker seveda nismo imeli od prehranskih dodatkov in takih stvari en dan prej, jasno nič od tega nisi imel, ne, tak da. Ja, potem, dejansko potem je bila še samo zaključek, ne, se pravi zadnja etapa Harat Alkidija, kar je večinoma krat formalnost, tudi letos, vse skupaj je bilo sicer 300 km, ampak dejansko same specialne preizkušnje, nekaj čez 30, tak da. Ja, kulisa pa res lepa, na skali, ki jo vidite v ozadju, so potem kasneje v večernih urah predvajali posnetke iz Dakarja in tu je bila potem tudi ta zabava zaključna, ki je pač vedno nekako na Dakarju, ampak je bilo, moram priznati, zelo drugače kot v Južnji Ameriki, ne, tudi zaradi vseh omejitev. Ja. Alkoholnih pijač in tako naprej in pač drugače, ne? Ne bom rekel slabše, boljše, karkoli. Res pa definitivno drugače, ne. Ok, povabi jih zdaj, da te kaj sprašujejo, kaj komentirajo, imaš že drugače en komentar, idi ga preprati. Ok, gledajte, najprej jasno, naj vas povabim, da še kaj vprašate, kar vas zanima, verjam, da vsega nisem povedal. Tak da, ok, eno vprašanje vidim, da že imamo, ne, in sicer, če mi je uspelo redno prihajati na štart, ja, definitivno mi je, spal sem letos 7 ur v primerjavi z prejšnjimi leti, ko sem
ko sem spal po 4-5, to ni bil problem, ne. Tako da, ja, tudi štartal sem dosti bolj v spredju, tako da precej je bilo drugače, ne. Motor sem imel nov, nisem rabil šraufati vsak dan, že vsak dan, ampak ne, bom rekel, pozno v noč, ne. Prejšnja leta sem šraufal do polnoči ali pa mogoče še dlje, letos sem praktično bil vsak dan ob 9 v šotoru, ne. In potem jasno, ko se naspiš, seveda ni problem, ne rabiš iskati zjutraj dodatnih 15 minut za spanec, ne, ker ti praktično nič ne pomeni, ne. Enostavno vstaneš se uro pa pol prej in je to to, ne, tako da. Preveri, ime, preveri. Ja, okay. Imamo še eno vprašanje od delitelja, ne. Se pravi, katera etapa mi je bila najbolj všeč. Jaz bi rekel, glih, mogoče tretja. Tretja, ko sem imel tiste tehnične težave, ali pa tudi enajsta. Pač recimo prvi dve, bom rekel, če se navežem mogoče čisto na začetek, letos se je malo spremenil samo strukturo treningov in sem nehal z treningi na motorju 1-3 tedne prej, pa tega ne bom nikoli več naredil enostavno. Prve 2 dni sem imel kar, bom rekel, v motociklističnem žargonu rečen arm pump, ne, se pravi, dobil sem trde roke, mravljince sem čutil, ne, in pol, ko me, po nekih dveh, na tretji etapi, ko me se, bom rekel, to sprostilo, da sem lahko začel voziti višji ritem, ne, zato tudi na začetku malo bolj zadržano, ne. Ja, torej tretja ali pa mogoče enajsta tudi je bila zelo lepa, ne. Pa tudi deseta, težko bi zdaj res, če bi mogel staviti, kaj jaz vem, vsaka je bila nekaj posebnega, ne. Če bi zdaj res pogledal, da ne gledam iz oči dirkanja pa rezultata, bi rekel, ajde tretja, ne, tista podobna puščava kot v Jordaniji, ne, tisti podobni klifi, kot so v Petri in tako naprej, ne. Okej, Darko Čelofiga sprašuje, torej, kolikokrat sem se zgubil. Dosti manjkrat kot prejšnja leta, definitivno pa eni parkrat sem se, ne, recimo, sploh četrta etapa je bila tako triki, ne, nekaj prav ekstreme duro vložke so nam dali noter, glih za našega Čelota, ne, naj ga pozdravim, njemu bi bil ta del zelo všeč. Ampak ja, s tem motorjem je pač malo težje in vmes si že mislil, kako bojo šli dejansko tu češ avti, ne, ker pač enostavno vedno gledaš, običajno ima avto enako traso kot mi, ne, torej, kadar zaideš na neko, bom rekel, kozjo potko, kjer avto ne more iti, vedno obstaja neka varovalka, ne, mogoče tu ni prava pot, čeprav dosti krat nam tudi razdelijo, ne, pošljajo kamione drugje kot avte, ampak 90% trase je enaka za vsa vozila, ne, tako da. Ne vem na pamet, ampak ja, nekajkrat sem se zgubil, no, vem, da na recimo peti etapi sem se zgubljal, potem tudi na četrti smo malo lutali vsi skupaj, na deseti, kjer se je večina ljudi zgubilo, se pa recimo nisem, ne, kar pa se štejem v čast, pač poznalo se me tudi, da sem bil čez leto na treningu navigacije v Španiji in da sem zelo dosti odnesel od tam. Tako da ja, definitivno sem to navigacijo dvignil na zelo, zelo višji nivoj, kot je bila prej, ne. Vanessa, Žekš, ne, da še to odgovorimo, torej katera etapa mi je predstavljala največji izziv, sprašuje. Jaz bom rekel, pa bom rekel kar sedma etapa, ne, se pravi po dnevu počitku, tista, ki je imela tudi največje povprečne hitrosti, ker enostavno ni bila niti približno tako telesno naporna kot mogoče enajsta ali pa katera druga, ampak definitivno je bila psihično zelo, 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 zelo težka, enostavno zaradi teh hitrosti, ne, marsikdo si misli, ja, pa se to se vseješ, pol pa ti šiško po avtocesti, ni tak, ne, ker moraš biti zelo, zelo zbran, zelo dosti je te kamelje trave in če pri hitrosti 150, 155 km zapelješ na njo, ne, te katapultira v zrak in vprašanje, če se boš še pobral, ne. Vemo, da glih
ta etapa je terjala na koncu smrtno žrtev, tudi mimo preminulega kolega sem se peljal in jasno tudi to ti da neko dodatno breme, ne, ko vidiš človeka pokritega, tako da te psihično še bolj, bolj potavče, ne, moraš biti res, res močen, da se zbereš za naprej. In, veš pa, da ne smeš iti počasi, ker enostavno boš, ko te enkrat dobi tema, v taki poščavi je pa načeloma vsega konec. Ne. Tako da ja, definitivno sedma etapa bo neko največji izziv in tudi najtežja. Ok, da še primerno vprašanje Igorja Rupina, ne, malo črnega hopora, če so našli tisto matico, ki sem jo zgubil, ne, mogoče, ja, mogoče, če je bila sabotaža, pa mi je kdo dol vzel, ampak jaz, meni to ni znano. Ne. Ja, torej, Matjaž Vedrenjak, da na to odgovorim, trening Španije, kot sem že omenil, mi je zelo, zelo pomagal. Verjetno bom šel tudi letos, sploh, če bo na drugi lokaciji, mogoče v Sipinah, tam je še marsikaj za postoriti. Sama trda podlaga, pa mislim, da sem zelo dobro naštudiral. Želim si mogoče, da bi lahko čez leto odpeljal še kakšen drug reli. Imel sem plan v Kazahstan, ki pa je zdaj zaradi situacije z koronavirusom pač enostavno odpadla. Ne vejo še, če bo prestavljena. Pač zelo dober trening je še kaka dirka, kjer štartaš lahko v spredju po možnosti, odpiraš etape, ne, ko nimaš nobenih sledi in to je dejansko jasno največji trening in največ s tem pridobiš. Ne. Tako sem tudi povedi drugi dirkači tovarniški, kak naj se lotim vsega tega, kak naj še naredim korak naprej. Tako da upam, da na nek reli zagotovo še štartam, no jasno pa. Ta trenutek to ni v mojih rokah, ne, tak da. Ja, hvala za čestitke, Damjan Zakošek. Dejan Benedik sprašuje, če sem bil med dirko maksimalno pripravljen, ali se še skriva kakšne rezerve za prihajajoče dirke. Definitivno je še rezerve, predvsem v, bom rekel, ne v samem količini treninga, ampak predvsem v načinu treninga. Ne. Bolj eksplozivn, poleg tega pa sem nekaj dni nazaj izvedel, da od organizatorja, da je bil verjetno virus COVID prisotno že na Dakarju. Ne. In tudi jaz, moram reči, letos sem se nekoliko slabše počutil, pa sem pač enostavno mislil, da je to zaradi mraza. Vsako leto, ko sem prišel v Južnjo Ameriko, jasno v decembru, ko zelo dosti treniraš, telo je izčrpano, si rahlo nahoden, ampak vedno, ko sem prišel v Južnjo Ameriko, spoh recimo v Argentino, kjer je bilo 30-40 stopinj, jasno v roku enega dneva so take probleme zgilne, ne? Prej si bil pregret, kot da bi bil prehlajen. Ne? In pač tu sem pač pripisoval temu, da ja, glede na to, da je vsako jutro bilo 7 stopinj, ko smo odšli na etapo in potem tudi na koncu v drugem delu, ne, če smo že bili pozni, je zelo pihalo. Sem pač mislil, ja, ok, to je to, ne, organizator pa je sporočil, da sumijo, da je bil COVID prisotno že na Dakarju. Dobro, tega ne vemo za ziher, tako da pustimo mogoče to. Ampak ja, zagotovo rezerve vedno so, ne. Bebaš Čajab torej sprašuje, če se že pripravlja na Dakar 2011. Ja, definitivno, začel sem se v bistvu po treh tednih, po tem, ko sem prišel domov. Tri tedne sem si nekako vzal za počitek, potem sem pa začel trenirati, pa se pripraviti na poletni del sezone, na dirke, tukaj po Evropi tudi na dirko, na reli v Kazahstanu, planiral sem tudi nekaj dirk na severu Evrope odpeljati, pa tukaj lokalne, ne, ki so pač najboljše priprave za to, ampak žal, tako kot vsem ostalim športnikom v končni fazi mi je pač situacija malo prekrižala načrte, oziroma ne prekrižala, pač mogel sem plan spremeniti, treniram normalno naprej, predvsem kondicijsko, fizično, na motorju pa jasno malo manj zdaj, da pač ne tvegam poškodbe. Ne. Pak ja, verjamem, da se bo stanje izboljšalo in da tudi tja pridemo. Ne. Ja, Nataša Nalca Marinček, hvala za podporo. Si res zvesta navijačica, tak da.
Ok, upam, da nisem koga pozabil, na katero. Ima še na našem streamu, pa Bebašča, a je to to? Ja. To je to, najbolj ne? A si že pripravljaš na 2021, je bilo vprašanje, ne? Ja. Povabi jih še enkrat, da kaj vprašajo. Ja, gledajte, naj vas še enkrat povabim, ne, da še napišete, če kogarkoli kaj zanima, ne. Ok, da še Miha Dajčmanu odgovorim, očitno sem ga pozabil, tako da se opravičujem prej. Hvala za čestitke najprej. Koliko časa imam dovolj peska po Dakarju in kako je življenje nekaj dni pred in po Dakarju? Ja, imam ga dovolj za, bom rekel, 3 tedne. Ne? Vsakič si mislim, da ga nekaj meseca nočem videti, ampak pol enostavno po 2-3 tednih to zbledi in si ga spet želim. Tako da hvala Bogu, imamo Mačarsko blizu, ker je pa tudi Hrvaško ob Dravi, ker je zelo, zelo dosti peščenih podlag. Kako pa zgledajo dnevi pred in po Dakarju? Tisti zadnji, ko sem v Sloveniji pred, so večinoma se probam mentalno umiriti, pa tudi fizično seveda spočiti. Neke treninge vseeno delam, z motorjem neham nekje 20. letos toliko prej, ampak drugače nekako tudi z tovarniški vozniki sem se pogovarjal, nehajo nekje 20. decembra trenirati z motorjem, potem pa fizično pa nekje okrog Božiča, vendar še pol vsak dan naredijo nek zelo lahek ali pa vsak drugi dan trening, toliko da seveda ne začne skubljati mišične mase in da telo ostaja v formi, da se pa seveda zelo dobro regenerira. Ne. Po Dakarju pa mi je predvsem zelo fajn spatno. Čeprav je letos bilo vseeno drugače, ker je bilo res telesno manj naporno. Ne. Ok, upam, da sem odgovoril, Miha, ja, definitivno je bolj sproščeno po Dakarju kot pa pred, tako da. Ok, naslednjo vprašanje imamo od Dino Jakob, katere gume točno sem imel in koliko sem jih zamenjal. Ja, od zadaj sem vozil te gume, ko so tukaj ob meni, se pravi... Kako si jih tudi pripeli, kako gre? E12, ne, to je ta guma, oziroma to je guma, tako zgleda guma po recimo 3 etapah. Takšna je pa nova, ne, ki jo imam tudi tukaj. Se pravi, to gumo uporabljam zdaj že praktično zadnjih 5 Dakarjev. Mitas EF 12, ne, Rally Star je tudi imenujejo v žargonu, jaz bom rekel zelo, zelo zanesljiva guma. Ja, dosti krat me je pripeljala do cilja in ne bi jo zamenjal, res z nobeno drugo, tak da. Kaj se tega tiče, mi ta stres naredil zelo velik korak naprej. Če jo tudi pogledamo, mogoče po dejansko prvih treh kamnitih etapah, ne, vidimo, da je še vedno ni plešasta, ne, tako kot recimo od drugih firm, ne, ko so dosti krat zelo, zelo obrabljene, tako da včasih se tudi pregorijo, videli smo tudi letos posnetke, ne, da so se fantje morali voziti že tudi po platiščih, ne, ker so enostavno skurli gume, po domače povedano, ne, tako da. Ok, Matjaž Vedrenjak, torej, glede na to, da sem bil v spredju skozi skvarno, ali lahko računam na kakšen njihov večji suport? Ja, definitivno bi si želel, neki dogovori tečejo, tako da bomo videli. Verjamem, da smo res dobro delali, v svojem razredu sem bil na Husqvarni dejansko najboljši, tako da upam, da se kaj zmenimo. Ne? Verjamem pa, da v naslednjih letih ob še boljših rezultatih zagotovo bo neko sodelovanje, ne, tudi z tega naslova prišlo, tako da, ja. Hvala za enako razmišljanje, kot ga imam jaz, ne. V bistvu si mi nekako misli prebral, ne. Definitivno je to želja, če že nekaj drugega, ne, tako da. Ja. Kaj še enkrat, če pobedva, recimo. Ja, ne vem. Upam, da se vam nekako odgovoril, no.
Ok, imamo še eno vprašanje, se pravi, kaj je moj cilj na Dakarju? Definitivno so to stopničke, pa tudi zmaga v svojem razredu. Kaj se pa tiče absolutne konkurence, pa letos sem videl, da se lahko prepeljem tudi na rob 20-terice, ne, tako da absolutno tu nekako obstajajo tudi želje za naprej. Pa tudi verjamem, da sem to sposoben, no, pač z trdim delom, z pravim pristopom, z pravim materialom, tudi z dobro podporo sponzorja, verjamem, da se to da. Kaj se tiče treningov, so me vedno motivirali, jasno, motiviran sem še naprej, tak da. Ja, definitivno je končni cilj, bom rekel, tukaj zmaga, ne, preden bi morda razmišljal, če bi zamenjal razred ali pa vozilo, ne. Dokler bom čutil, da lahko napredujem, da se čutim sposobnega, je definitivno to plan, tak da. Ja, ni predaje, ne. ok, imamo še eno vprašanje od Saša Kovjaniča. Ja, da naj torej malo razložim, kak je bilo s tisto matico in pa žico od kamele. Ja, stvar je bila pač taka, da ko se mi je to zadnje kolo torej otegnilo, sem pač mogel probati stvar nekako rešiti. Najprej sem probal seveda z vezicami, ki jih imam skozi na motorju, pa jasno to ne bo šlo, ne, brez matice. Pol pa sem bil že na tem, najprej sem pač nekako vio, da z vezicami lahko samo os kolesa, ne, šlo je za matico v osi kolesa, lahko toliko pritrdim, da dejansko os ostane na svojem mestu nekje 2 km cirka terena. Ne. Po 2 km še manj, 1,5 km sem se pol mogel ustaviti, motor položiti na tla in akso s škornom zabiti dejansko nazaj na svoje mesto, ne, ker nekje po 1,5 km dveh je os padla s tečajev in seveda potem jo je pomaknilo naprej in snelo verigo, ne, iz verižnikov in potem sem mogel seveda na kolesih ne boš akse spravil nazaj, mogel si motor zadnje kolo razbremeniti, torej motor vreč na bok in zabiti akso nazaj, ne, ampak nekak imel sem še za narediti 200 km, tako da sem si izračunal, da cirka 150 krat nekje, 130 krat bi mogel motor položiti na tla in ga pobrati, ne, motor ima 150-160 kg, definitivno telo tega ne bi vzdržalo, tudi dobila bi me tema, ne, tako da sem videl, da ok, tak ne bo šlo, ne, 200 km prevoziti, nikakor ne, zato sem pol pač, jaz sem začel študirati, kaj je še druga opcija in pol sem videl dejansko kamele, ki so pile vodo, ne, pač tam ti beduini, ali kakorkoli bi rekel, v puščaji imajo kamele, ne, tako kot mi, nekateri že verjetno, ampak večinoma se kamele prosto pasejo, ne, in jim pol enostavno namestijo neko korito, nek napajalnik z vodo in one se vsak dan vračajo tja in kadar jo rabijo, dejansko zajaha in potem z njo potuje, ne, in tam je bila pač neka banja, v kateri je bilo v bistvu to napajališče in te, jaz sem najprej videl seveda kamele, ne, in potem sem začel gledati, kam grejo te kamele, ne, v tistem razmišljanju, ne, in potem sem bil, gledaj, tam je, in potem sem šel tudi jaz pogledati, kaj je dejansko to in tam ta banja je bila zavezana z neko žico, ne, in ta žica mi je prav zelo prav prišla, ker sem dejansko akso lahko toliko fiksiral na levi strani, tisti, ki ste motoristi, veste, kako je, enako kot na enduro motorju, je tudi na rally motorju, se pravi iz leve proti desni, porinjena aksa noter in potem sem to žico namestil okrog same nihajne vilce in pa okrog vodila verige, da je ta žica držala samo os, da se ni os pomikala ven, ne, in to je na začetku sem to fiksiral, bom rekel, za silo, ampak je vseeno držalo 5 do 10 km, kar je že bil velik napredek, ne, na 10 km sem se potem mogel vstavljati, ne, potem sem pa nekako videl, da če mogoče z izvijačem še bolj pritegnem to žico, ne, še bolj fiksiram, da bi morda zdržalo 20-30 km, ne, na koncu mi je pol uspelo tako, da praktično se nisem več niti rabil ustavljati, seveda moral sem iti dosti bolj počasi kot sicer, tako da ta dan sem zgubil cirka 2-3 ure, kar me je v skupni uvrstitvi vseeno vrglo za več kot 10 mest nazaj, pa zagotovo za 2-3 v svojem razredu, ampak ja, na koncu koncev mislim, da ga ni na Dakarju, ki ne bi imel kakršnih koli težav, ne, tak da. Ok,
Torej, Dejan Bedenik, hvala tebi za vprašanje. Hvala za čestitke. Kako sem zadovoljen z trenutnim motorjem? Če razmišljam, da bi se na dirke obnesla druga znamka. Bom rekel tak, čist konkretno, zaenkrat sta samo dve znamki, ki mata na trgu, pa še to ne serijsko oziroma serijsko izdeluje, ampak je serija zelo majhna, 50 teh dirkalnih replik tovarniških motorjev izdelajo vsako leto in samo te dve znamki, s katerimi delam sem dirkal v prejšnjih letih in pa letos, dejansko pri njih je mogoče kupiti pripravljen motor. Vemo, da lani, torej 2019, sem probal z lastno predelnim motorjem, smo šli zelo velik projekt, zelo dosti dela je bilo vloženega, pa jasno, nismo uspeli priti do cilja, ne? Tako da iz tega sem se definitivno nekaj naučil, v to tako zgodbo ne bom več šel, čeprav je res, da letos bi z tistim lanskim motorjem zagotovo bil dosti bolj, imel dosti več možnosti, da bi končal, ampak vseeno, material, ki sem imel letos, je prava pot je pot do pravih rezultatov, do vrhunskih rezultatov, za čemer v bistvu stremim, tak da. Ne vem, tretja znamka, ki se tu pojavila, je potem še samo HRC, ki je letos zmagala, ampak zaenkrat nima motorja v ponudbi, tak da bomo videli, kako se bo naprej odvijalo. Ne. Zaenkrat, kaj pa vem, to dvoje, kaj sem dozaj imel, tu verjetno bom tu. Ustavno. Ampak ja, hvala za vprašanje, definitivno. Ja. Reči, še malo še imamo časa, če še imamo kakšno vprašanje. Ja, še malo imamo časa, tako da, če še ima kdo kako vprašanje, z veseljem še to pokomentiramo, podebatiramo. Ne? Ja, mogoče še, kaj se tiče same kolajne letošnjega leta, to je ta, pa mogoče izpred dveh let, 40. izvedba je bila malo drugačna, pa mogoče še ta prva, ne, katera je pač nekaj posebnega, zato ker je pač prva, ne, prva je pač ne pozdajš nikoli, ne, tak da, ja. Ok, Sašo Kovjanič, hvala še enkrat za vprašanje. Sprašuje, če sem imel kakšne težave, kaj težav z patici. Ne, bom rekel tako, da dejansko ne. Zelo malo patcev sem imel letos, praktično nobenega resnega, nekega res pri neki visoki hitrosti ali karkoli ne. To me res, bom rekel, z nekim optimizmom, ker vidim, da sem konstanten, kljub temu, da sem lahko vozil hitreje kot bilo kdaj, da sem bil stabilen na motorju. Seveda, že padeš kdaj, ampak mislim, tudi letos sem, ampak to je bilo predvsem na sipinah, ko recimo narobe oceniš velikost same sipine ali pa je mehkejša, kot je bila prejšnja in potem ne priješ do vrha in se potem enostavno prevrneš, ampak to so praktično spoh ne moreš reči palec, ne, bolj prevračanje ali karkoli, tako da nekega resnega paca pa praktično v celem Dakarju nisem imel, ne, tako da, ja, to je nekako prava pot, ne, ker vemo, da tam res pri hitrostih nad 100 je vsak palec lahko usod, ne, že če si prst konči vazi zlomiš, bo zelo, zelo boleče, ne, nekega resnega rezultata, brško ne boš mogel napadati, ne, tako da, ja, to je zelo pozitivno, definitivno, no. Ok, Matija Srnel, hvala za vprašanje tudi tebi. Sprašuje pa, ali bom ostal v kategoriji brez pomoči original bar motor ali razmišljam na prestop v drugo kategorijo, kjer imaš dovoljeno podporo. Ne, zaenkrat ne. Kot sem prej omenil, definitivno mi je cilj zmaga v tem razredu, vstaj stopničke seveda in ne bom odnehal, no, dokler bom pač videl, da sem sposoben se tja pripeljati, dokler bom videl, da lahko napredujem, da imam še nekaj v sebi, tako da bom definitivno tukaj vztrajal. Projekt tega je ta razred zelo prvinski, ker pač
originalen je, no, na začetku noben imel podpore, ne, lahko je iti dejansko, no, da, mislim, lahko ni, ampak dosti lažje iti tja, pa imeti mehanike, pa imeti fizioterapeute, pa imeti vso podporo. Poleg tega moraš biti v razredu Originals dosti bolj pameten, bom rekel, pametno voziti z glavo, ne za vsako ceno pritiskati, ker če boš jasno padal, razbijal motor, potem boš, to sem se naučil iz prejšnjih let, potem boš šraufal, popravljal to, te napake, pozno v noč, spal manj, naslednjo etapo boš izgubil več, ko si ta dan pridobil z tistim pritiskanjem čez mejo. Vedeti, moraš tudi iti kje, kam, biti dober mehanik, poznati motor, poznati tehniko, v končni fazi si inženir, tako da je tudi to definitivno moja dodana vrednost, ki je potem s prestopom v drugo klaso izničena. Ampak ja, je pa logično, seveda, ko ta razred enkrat zmagaš, seveda si tudi tam želim probati, ne, kam lahko pridem tudi za popolno podporo, ne, da vidim, koliko se tudi v absolutni konkurenci lahko pripeljem, ker v tej klasi pač ni merodajno, ne, če ima nekdo toliko in toliko mehanikov, toliko in toliko telemetrije za sabo, podatkov vsega, fizioterapijo, PR-ce in tako dalje, potem seveda se s takim človekom jasno ne moreš kosati, ne, tudi ne tovarniške amortizerje, se pravi super production, tudi drugačen menjalnik, še bolj navit agregat, več agregatov na voljo, jasno, jaz sem mene ga moram tudi kdaj pošparati, ne, tako da, tudi to, ja. Okay. Dino, Jakub, če lahko povem kaj več o sami opremi, škornji čelad, rokavice, ščitniki, katere znamke uporabljaš, ti je kaj povzročalo težave, bi kaj menjal? Ne, definitivno ne bi menjal, zelo sem bil zadovoljen z opremo, kaj se tiče samih škornjev, uporabljam Forma, Predator, zdaj že četrto leto jih ne bi zamenjal, ker so zelo kompaktni, pa tudi imajo ta pregib, ki omogoča, da si v gležnju gibljiv. Tako da ja, definitivno jih ne bi zamenjal. Potem hlače same uporabljam klasične motocross hlače, se pravi tiste, ki pridejo v škorn, ne tiste, ki pridejo čez. Enako je tudi z rokavicami, uporabljam Unil opremo, ki pač me podpira in mi gre tudi na roko, kar se tiče prilagajanja, čeprav zaenkrat sem zelo, zelo zadovoljen z serijskim tem, kar imajo, tako da res jakno imam dejansko, kako bi rekel, custom made, če obrnemo tja od podjetja Prexport z Italije. Tudi dejansko že tretje leto zaporedoma in je prav, ima noter prav narejen tudi žep za sam meh, za vodo. Očala uporabljam Eten, Ares, tako da tudi tega zaenkrat ne zamenjal, no. Pač z opremo sem res zelo zadovoljen, nič nisem imel letos na novo, vse je že preizkušeno bilo iz prejšnjih Dakarjev, tako da sem vedel, kaj lahko pričakujem, jasno pa novi modeli, ki so samo še izboljšani, v bistvu nadgradnja prejšnjih in ja, sem zelo zadovoljen. Kar se tiče čelade, vozim šoji, imel sem še kot rezervo Skorpion in ja, kar se tiče opreme, dejansko to, no. Je pa res, da letos sem na liasjonih, povezovalnih delih, je bil takšen mraz, da sem mogel včasih tudi zimsko smučarsko jakno obleči, če so opremo, ki sem jo pa potem predal organizatorju, da so mi jo peljali nazaj v bivak, ne. Miha Dajčman sprašuje, kaj familija pravi na te podvige, vseeno se vsako leto dogaja nesreče, tudi jaz sem res bil že udeležen v njih. Ja, kaj naj rečem, očitno sprejemajo oziroma morajo sprejeti, tako da mama je še tista, bom rekel, ko je najbolj preplašena, ostali še nekako grejo, ne. Foter je tudi bil skozi bolj ko ne v ekstremnih vodah, letel je z zmaji in tako naprej, tako da, ja, otrok še nimam, tako da, več ali manj je to od družine, ne. Ja,
Naca sprašuje, torej, to je bil res moj šesti Dakar. Kaj me vleče na naslednjega? Sedmega, to je pravična številka, res, ja, podpišem, ne, pravi, da če podpišem, ker je to sedmi Dakar, je to pravična številka in če podpišem, smagal, definitivno, takoj. Upam pa predvsem, da bo lepa kulisa, ne, da bo definitivno mogoče še več sipin, kot jih je bilo letos, pa mogoče manj hitrih etap, pa ne za voljo, da se bi kdo bal hitrosti, ampak ko je preveč, je enostavno ni toliko tehnike, v spredju bolj trpi tudi sam material. Danes je rače 5 minut držiš gaz zabetoniran do blokade, ne, seveda tudi spovna, v našem primeru ni najboljše, ne, se vprašaš, če bo to vzdržalo oziroma dokot lahko to dejansko spoh gre, ne, tak da. Damjan Zakošek sprašuje, ali imam agenta oziroma ekipo, ki vse uredi ali vse sam organiziraš z samega Dakarja. Ne, definitivno imam oziroma imam svojega prijatelja, filmera, menedžera in kakorkoli še, to je Denis Janežič, ki se je res izkazal v letošnjem letu. Letos je bilo prvo leto, da smo res toliko delala skupaj in tudi, bom rekel, njemu gre zelo velik del zaslug za letošnji uspeh, ker je čez leto res opravil zelo dosti dela, da smo sploh tukaj, ko smo, da je bil skozi z mano, je tudi sam zelo velik športnik in tudi, bom rekel, motivator bil z mano na Dakarju, tako da je tudi tam poskrbel za tisti del, ki je pač lahko jasno pomagati mi pri samem, pri vožnji itak ne, pri tudi pri servisiranju motorja ne, je pa poskrbel za ostale stike, ne, in pa, kot sem menil, definitivno za motivacijo, tako da, ja, njemu gre vsaj pa v zaslug, no. Aljaž Gec, hvala tudi tebi za vprašanje. Kakšni so, če so sprašujali, so kakšni posebni pogoji, da lahko nastopam na Dakarju, če sem imel kakšne posebne priprave? Ja, definitivno, pač na Dakar se moraš uvrstiti čez nižja tekmovanja. Zdaj vsako leto se to, ta regulacija spreminja od tega, koliko je pač samega popraševanja, ne, včasih so težje zahteve, včasih manjše za mene, je zdaj definitivno lažje, ko enkrat zaključiš Dakar, ko priješ v cilj, si avtomatsko, bom rekel, za naslednjih 5 let tam zabetoniran, ne, se pravi, tudi če bi zdaj recimo 5 let ne bi šel, bi imel nekak zagotovljeno mesto, ne, v kolikor bi se prijavil. Sicer pa hočejo, ko se prvič prijavljaš, zelo, zelo dosti podatkov od tega, kakšna je bila celotna tvoja športna pot, kje si tekmoval, kakšni so bili tvoji rezultati, mednarodni dosežki, domači dosežki. Od tega, da moreš EKG poslati, kaj si po izobrazbi, enostavno hočejo se izogniti težavam in seveda nekoga, ki ni fizično pripravljen, ki ni več vožnje motorja, seveda pač tudi vstopnice ne bo dobil. No. Je pa res, da vsako leto potem pač izberejo pa tudi enega do dva eksota, ki pa jih vzamejo zraven kot na podlagi nekih življenjskih zgodb pripetljajo, tako kot recimo lani, ko so sprejeli oziroma dali vstopnico enemu invalidu, ne, ki je hotel postati prvi, ki bi kot invalid prevozal to z motorjem, imel seveda tri pomočnike zraven, žal mu ni uspelo, ampak ja, tak da. Kaj se tiče samih posebnih priprav, pa definitivno, ne, pač čez leto rabiš čim več ur na motorju, da si stabilen, različne tehnike vožnje voziti na koncu. Jaz treniram predvsem v Mivki zadnji mesec. Kondicijske priprave, jaz jih delam predvsem na kolesu in pa shojo v hribi, tek niti ne, zato ker vemo, da tek prvič ni najboljši za sklepe, drugič je krajši, ne, jaz radim predvsem dolge bazične treninge, ne, se pravi nekaj ur kolesa, dolgotrajna hoja v hribe in tako naprej. Tako da ja, potem pa letos pa sem tudi, bom rekel, zamenjal tudi malo način treninga, začel sem delati z Markom Pokleko, ki je vnesel nek svež veter in tudi to vidim, da se je obresnovalo, ne, drugo leto bomo delala še dlje časa in
ga rabim še bolj, no. Za pač cilj, večkrat omenjen. Matija Semel, hvala tudi tebi še enkrat za še eno vprašanje. Če poznam Slovenije še koga, ki bi bil pripravljen voziti tretji Dakar, oziroma ali lahko v bližnji prihodnosti pričakujemo še kakšnega slovenskega tekmovalca med motoristi. Hvala za čestitke, srečno naprej. Ja, definitivno je več fantov sposobnih, marsikdo je sposoben, kaj se tiče same tehnike, to odpeljati. Zdaj v imenih mogoče ne preveč, ne bi mogoče debatiral, da ne bom kogarkoli užalil ali kogarkoli. Skratka, definitivno so sposobni fantje fizično to odpeljati, je pa seveda druga stvar, kdo je pač sposoben odpeljati, kaj se tiče same navigacije. Ne, vemo, da zaenkrat ni nikoga, ki bi rilje dirkal raz mene, no zagotovo, tudi Miran seveda še vedno verjamem, da sposoben pripeljati, ne seveda s takimi rezultati kot nekoč, ampak zagotovo. Sicer pa ja, zaenkrat ni nikogar, vemo, da če začne nekdo, ki je vrhunski motorist, se danes pripravljati na Dakar, je realno, da odide čez 3 do 5 let tja, da dobi izkušnje z navigacijo, da sploh dirka niti ti ne pustijo, da bi nekdo rekel, ja, bom se letos prijavil, pa grem, ne bodo ti pustili, ne, rabiš nekaj dirk, kjer si navigiral prej, rabiš izkušnje. Tako da, ja, predvsem treningi so drugačni, ne, tudi tisti, ki dosti vozi enduro, se treningi vseeno vse razlikuje, nekaj pač treba postoriti predvsej, ne, tako se namenil, čez 3 do 5 let nekdo, ki se danes odloči, čez 3 leta je že kar dobro, če bo takrat lahko nastopil, no. Tako, upam, da sem odgovoril. Sebastian Gliha, naš dizajner, katera je moja najljubša barva? Samo da veš, ja super. Ja, bom rekel, da ta trkizna, ki si jo letos uporabil, sicer sem ti jaz dal namig, je kar ena izmed mojih najljubših. Ne? Sicer imam zelo rad tudi rdečo barvo iz mladosti, ker sem vedno bil pristaš Ferrarija, tako da sem vesel, da lahko vozim rdečo petrolovo čelado, mi je v ponos, ampak ja, od takih živih modernih bom pa rekel, da trkizna recimo. Svaka čas seba. Ja, nič, nekaj časa še imamo, tako da povabim, pa še enkrat, zadnjič, povabim, pa no, za, na, to, kako? Ker smo že tako ura po 15 ur. Ura pa 20. Ja. Da, ajde, 10 minut če imamo maksimalno, pol pa. Ja, imamo še en 10 minut recimo na voljo, no, tako da, če se še mogoče kdo pogumi, nas na bo stram. Lahko tudi napiše, ne prebere, nekaj ga bera, čeprav tako vsi vidijo, tako da. Miha, daj, če vam upam, da sem ti dovolj denato odgovoril, kaj se tiče familiarne podpore, pač kako sprejemajo, ja, po tolikih letih pač nekako sprejmejo, ne, pač, ja. Drugače imam jaz za tebe eno, kako smešno anekdoto, če samo sebe poveš. Ne vem. Kako smešno anekdoto, če vam povem konkretno, od letos jih ni bilo toliko, mogoče kot v preteklih letih. Mogoče edino to, da me en dan policaj poslal na robe, recimo, ampak to je že, govorimo na povezovalnem delu etape, kjer smo se vozili na četrti etapi, je to bilo proti bivaku in zdaj v Južni Ameriki je bilo to recimo si lahko dal, bom rekel, možgane na pašo, se pravi na tistem povezovalnem delu, ko ni bilo več samega, ko ni bilo več dirkanja, se pravi, ko imaš samo neko časovno omejitev, da do bivaka prideš, tam je bilo vedno toliko gledalcev in ti so dobesedno, kadar je bilo križišče in smo mogli mi zaviti levo ali pa desno, so vstali vsi dobesedno v tisto smer, toliko je bilo ljudi, da se samo pogledal, kje so ljudi, v katero smer stojijo in tja si šel, pa nisi mogel kaj zgrešiti, ne, tu je bilo pač gledalcev dosti manj
in zgleda tudi policaji niso dobro vedli. Ne? In na enem križišču jaz vidim na potni knjigi, da je mogel zaviti levo, ampak policaj mi kaže, da mora biti ravno. Ne? In potem je bilo tako, ok, čaki malo to, nekaj neoštimalo. Ne? In potem, ampak on kar vztraja, da mora biti ravno. Ne? In potem se jaz po 500 metrih kilometrov se ustavim in se za mano pripelje še en motorist. Ne? En francoski je tudi imel... celo pokvarjen motor in se tudi ravno in smislo dobro, ok, očitno je prava pot, ne, potem sem seveda po nekaj kilometrih vijal, da definitivno ni, ne, in sem prišel nazaj in potem očitno so tistega policaja povedli, ker potem je že kazal ostalim, da morajo levo zaviti, ne, da, ampak ja, zelo smešno je, da dejansko organizatorji oziroma se ni, ne, se načeloma policaj ne bi smel poslušati, ne, ampak zdaj zelo dosti je bilo rečenega o tem, da je Saudska Arabija pač zelo vlada velika prohibicija in da naj se držimo zakonov in vsega skupaj, tako da je bilo malo bolj, si bil malo bolj na trnih, ne, če zdaj policaja poslušal, ne, ne, kaj veš, v končni fazi na cesti si enako kot vsako drugo vozilo, po teoretično gledano bi mi tudi kazan lahko napisal, ne, to je pač, ko si na cesti, zato boš tudi sem motor imeti registriran in vse papir je zavarovan, tako kot klasično vozilo, no, tako da, ja. Za drugi džem, da ga definitivno ne bi poslušal, ne. Potna knjiga je prava stvar, definitivno pa ne. Miha Dajčman, hvala za ta kompliment. Dino Jakub sprašuje, ali je alkohol prepovedan. Ja, definitivno je. Se je dalo kaki pir spit. Ni malo čudno, da se neki vendi spelje čisto brez. Ja, to smo se tudi, verjamem, da se nas je 1600, ki smo tam tekmovali, to spraševalo. Pač enostavno v Južnji Ameriki smo dobivali tudi v večerih vedno pivo si lahko dobil, alkoholno, malo alkoholno, nealkoholno, tu si dobil samo brez alkoholnega, ne, tako da, ja, pivo, če rečemo teoretično, pivo se je dalo dobiti, ampak nealkoholnega, tudi na zaključni prireditvi, glavni sponzor je bila Aquafina, ne, tako da mislim, da to vse pove, kak je bilo z alkoholnimi pijačami, ne, enostavno. Pa kdo je nastopal? Ja, nastopal pa je ameriški zvezdnik Wiz Khalifa, ne vem, mogoče tistim, ki so bolj, ki imajo rajši rap muziko, znalo, kdo in kaj je on in če ti jaz sodi ali ne, pa to pa sami presodite, no. Sašo Kovjanič je ti dal en komentar nad Miho Dajčmanom, drugače? Okej. Ja. To smo delali. Sašo Kovjanič je te vprašal, koliko Dakarjev misliš, da bo zdržala Husa? Kobra, nisem ti odgovoril prej na vprašanje, koliko Dakarjev mislim, da bo Husa zdržala. Ja, moj plan je bil, da nekako se od letos dalje na vsak Dakar odpravim z novim motorjem, tako kot sem ga imel letos, čeprav zagotovo vsak je real motor sposoben definitivno 2-3 Dakarje z njim odpeljati, ampak enostavno, pač ko je material nov, to je definitivno, če tudi vse zamenjaš po dveh Dakarjih, je že nekaj, jaz bom definitivno šel mogoče z njo še na enega, potem pa bom definitivno zamenjal motorno, to je pač prava pot, če se hočeš videti vrhunske rezultate, bom rekel, v prejšnjih letih prvič ni bilo financ, drugič sem se učil, privajal na vse skupaj, tudi bom rekel, ko greš prvič na Dakar imeti vrhunski material, ti tudi ne bo pomagal, ne vem kaj, ker boš pač enostavno tipal teren. Poleg tega, ko sem prvič nastopil, sem imel zelo dober motor, enak kot Miran, tudi drugo leto je bil zelo zanesljiv. Potem je pa jasno, nastopil sem z njim 4-krat, pa že, ko sem ga kupil, ni bil povsem nov, tako da imel je 5 Dakarjev, mogoče celo 6 za sabo, ne, seveda po takem času je material izmučen, ne, tudi če zamenjaš vsak del, bo crknil seveda tisti, ki ga nisi zamenjal, vsakega šrafa pa ne moreš zamenjati, ker potem je enako, kot da kupiš nov motor, ne, tako da. Verjamem pa, da ta motor, s katerim sem dirkal letos, zagotovo je sposoben 4-5 Dakarjev, varno se z njim prepeljati do cilja, no, sigurno. Da me reči, da je zadnje vprašanje od Matije, ok? Okej.
No, dajmo še zadnje vprašanje od Matija Srnela. Na to, kako sem začel voziti Dakar, ko je potekal v Južni Ameriki in letos se je preselil v Saudsko Arabijo, bi si želel, da bi se Rudi preselil nazaj na staro traso v Afriko, odkoder izvira originalna trasa. Ja, moje mnenje je tako. Jaz bi si definitivno želel, da se Dakar preseli nazaj v Južno Ameriko, ker enostavno prvič je dosti bolj toplo in dan je daljši v tistem času, takrat je poletje, ne, se pravi, lahko pri dnevni svetlobi popraviš motor do 9, se komaj stemni, pol 10, ne, tu se je stemnilo ob 6. Potem definitivno je zelo temperamentno okolje in gledalci to neverjetno tam sprejmejo. Je bolj raznolik, ne? Vseeno, recimo zadnji Dakar, ki je potekal v Južni Ameriki, sicer je bil samo po Peruju, ampak če se vrnem nazaj v leto 18, zadnji, ki sem ga zaključil, je bil po treh državah, Peru, Argentina in pa Bolivija, ne? In to je bilo neverjetno, vse tri države so bile neverjetno različne, pa ne samo kar se tiče samega terena, ampak kar se tiče samega podnebja, ne? Če smo recimo v Peruju imeli, bom rekel, neke vrste skoraj da mediteransko podnebje, smo v Boliviji imeli gorsko, deževno dobo in potem v Argentini totalno tropsko, ne, oziroma res 35 stopinj, ne, tako da. Pa tudi zelo všeč mi je bilo to, da si res predirkal kontinent, ne, praktično Južno Ameriko smo prečesali po diagonali, ne, iz Peruja na Pacifiku, potem Buenos Aires v Argentini na jugu Atlantika, ne, tako da. Definitivno bi si to želel, kaj se tiče same Afrike, tam nikoli nisem dirkal, tako da težko rečem si, pa ne želim, da bi dirka se vrnila tja iz enega preprostega razloga in to je sicer, to so bolnice, ne, pa če, ne da zdaj razmišljam, da v bolnico mogu iti, ampak definitivno je pač to neka možnost in je to del dirke, ne, in že v Argentini sem pač videl, da tista prva bolnica, kamor te odpeljejo, so lahko zelo, zelo varljive, ne, tu v Savdski Arabiji, to je bogata država, tu tega vprašanja ni, vse je na zelo visokem nivoju, ne, in medicinska oskrba in vse skupaj v Afriki ni tako, ne, to so precej revne države, Mauretanija, Mali, ne, tako da tam vem recimo izpoved enega vrhunskih tovariških dirkačev in zdajšnjega šefa ekipe pri Red Bull KTM-u, ne, Jordi Viladomski je končal Dakar tudi kot podprvak. Si je 2007, ko je bil zadnjič v Afriki, pri padcu zlomil 12 kosti, ne, torej 12 zlomov, ne 12 kosti, pač 12 zlomov je imel, pa je rekel, da niti slučajno ni pomislil, da bi šel tam v Mauretaniji v bolnico, ne, enostavno dali so ga na letalo in potem letel na Kanarske otoke in tam opravil prve 4 operacije in potem od tam v Barcelono, kjer je opravil še ostale oziroma so ga do konca pofrikali, ne, tako da ne želiš si tam v bolnici, ne, nimajo sterilnih igel, tako da predvsem zato si tja ne želim iti dirkat, no. Bi si pa želel v Ameriko nazaj, zagotovo. Zato ti komentar od Suzane se še lahko zahvališ, pa pol zaključujeva pa rečeva hvala vsem za komentarje, pa pol Facebook pa to, da te followajo pa vse to. Pač Okay. zahvale pa to zdaj. Zaključujem. Torej, Suzana, napred, hvala za vprašanje. Dajmo še na to odgovoriti. Ja, hvala, no, za čestitke, predvsem pa me veseli, da sem vam malo polepšal večer v teh dnevih, ko itak moramo ostajati notri, oziroma doma. Tako da, hvala še enkrat vsem za pozornost, za ogled, za vprašanja, za podporo čez Dakar, da ste navijali, da ste bili z mano. Vsakega posebej sem čutil, tako da, ja, pardon še enkrat za zamudo na začetku, za tehnične težave. Bomo tudi tu garali še naprej, da to izboljšamo in ja, se vidimo 2021. Lep pozdrav vsem.